Ja, dobrodošli, okay, na filozofskih štengcah. Danes sem z vami Alenka Mrinić in Gregor Modar. Govorila bova pa o kulturi, o umetnosti in o vseh teh stvarih, ki so hkrati nekoristne in ful dobre in ful jih imamo radi, obenem ne grejo malo tudi na živce in tako naprej. In naj bo zanimalo predvsem v bistvu, zakaj bi nekaj tazega kot kulturo in umetnost sploh imel, a ne bi bilo lažje živeti brez tega, pa a ne bi bilo lažje tako, če bi imel konkretne stvari, nafto pa krompir, to kar rabimo, ne? Prv nafto. Ja, nafto pa krompir, to rabiš v življenju, ne? Medtem, ko vse drugo je tako, malo tri ljudi, vse drugo je hopsa same. Zdaj, samo en med klic, kaj če bi mi en tak krok naredil, ker zdaj zvok potuje, tja nekam, v resnici bi vas povabil, ja, da greste mogoče malo bolj naprej, če je možno. Okay. A je kakšen stol še? Ja, ja. Se bomo že postavili, sem da je neka formacija taka, da se bolj slišimo. Ja, da se bolj slišimo, ja. Ja, jaz predlagam, ja, da se mogoče tako posedemo, da niste toliko zelo za nama. No. Okay, midva sva že ufiksirana, ampak ja, da best. Okay. Sam da vam je udobno. Okay. Vem je udobno, gospod? Je. Yeah. Ok, odlično. Potem pa gremo lahko kar stvari. Alenka, z Alenko sva skupaj sodelovala, jaz bom danes sicer zagovarjal tako akademsko-filozofsko stališče v zvezi z umetnostjo in kulturo in tako naprej. Alenka bo zagovarjala bolj praktično filozofsko stališče. Se pa poznava z Alenko iz ene gledališke skupine, ki se imenovala takrat še Teater Narobov, pa se pol preimenovala v Kolektiv Narobov, pa tako naprej. Zdaj pa Ansambel Narobov. A zdaj pa Ansambel Narobov, no, skratka. Nekje je bilo skos Narobov. In ja, iz tam se poznava skratka iz neke čist praktično gledališke izkušnje. Hkrati sva pa oba tudi študirala filozofijo in je tudi doštudirala, tako da... Ti si bil moj mentor. A sem bil? Mislim, uradno po tih. Po tih sem bil mentor. Bil mentor na, za diplomo. Moji pozni diplomi. Pozna diploma, okej. Okay. Super. Alenka, a si ti pravzaprav našla kadarkoli nek stik neposreden med filozofijo pa umetnostjo ali pa kulturo, s katero se ukvarjaš. V smislu, da bi rekla, no glej, tukaj pa v svojem tem klovnovskem delu, s katerim se tudi ukvarjaš, ali pa v tem svojem televizijskem delu, mi pa filozofija zelo prav pride. V bistvu, ne vem, če. Mislim, to bi bila taka zanimiva premisa, da bi si rekla, ok, pa grem iskati neposreden vpliv. Jaz mislim, da je bolj posredno vplivala na moje delo, v smislu, da širi način razmišljanja in tudi nekih različnih zornih potov. Tako da, gotovo bi se dal tudi neposredno na nekaj, ampak jaz sem zelo tak, mišljal, da se rekel, da bom zagovarjala to praktično filozofsko stališče. Zelo izhajam z neke prakse, praktično. Razmišljaš? In tudi pri svojem delu mi je zanima praktični aspekt, v smislu, a to dela, a to ne dela. Se pravi, ti si v bistvu človek, ko spontano bi bil za to, da imamo malo več krompirja pa nafte, pa malo manj te kulture pa filozofije. Jaz mislim, da tako, ne, na prvi uč bi lahko rekel, da bi lahko spadala bolj v tem krompirje. Več krompirja, manj kulture, ok. Ampak v bistvu pa ne, meni se di, da je kultura ful praktična. Ok, to je po mojem dobro vprašanje. V kakšnem smislu je kultura praktična? Mislim, pač ful ima enih praktičnih. Bravo, vsi ste začeli, ne? Smo že, ja, kar sedite. Tako smo ugotovili nekaj, da je... Ful slabo še nekaj tle se bom dal, no? Aha. Problem s sluhom. E, seli, zato sem mislil, da je mogoče bolj šlo. Ok. Lih zared sluha. A ja, a sva prepoti, ok. Malo bolj se morava dret, ja. Ok, ali le Rika? Ja, ni. Vprašanje, lahko. Sam ne bomo, ne, vse je mišljeno, da je vse sproti, ampak mogoče toliko, da če sem želih Alenki zastavil vprašanje, da ga dokončano. Pa bomo hitro odprli. Ne vem, jaz se, da kultura naskos prežema. Pač, ko greš na avtobus, je velika neka glasba ali pa skos nekaj beremo ali pa, ne vem, te stoli
Se, dobro, to je pol, so dizajnirani, ja, je neko oblikovanje. Je neko, vzadi, je ja. nek čud za estetiko v zadnji. Kratka, če hočeš ali nočeš, kulture je v resnici veliko več okrog nas. Tudi če mislimo, da nas zanima samo krompir ali pa nafta, v resnic. V resnic pa tudi nafto recimo, moraš... Ja, recimo tudi nafto moraš... Oblikovati v jogurtov lonček. Recimo, dobro, ja. Ne more jogurtov lonček... Ampak tudi, kaj pobirajo krompir, velikrat pojejo, ne. Mislim, so včasih tudi pel ali pa... Ali pa so si pripovedovali zgodbe po težkem dnevu opravili. Mesto, to je vse kultura. Mm-hmm. In mislim, da sigurno ima nek praktičen, zelo močen praktičen aspekt, ki drugače ne bi ohranila. Seveda, ja. Seveda. In mislim, da nas prežema veliko bolj, kakor si to predstavljamo. Je pa pač odvisno, kje je tudi zamejiš, ne? Kaj je kultura ali pa kaj, ne. Razumem. Okay, kle sva bila že pozvana k temu, da vključiva še pač druge, da ne bova samo midva govorila. Tako in tako sva preveč potih, da bi naj jo sploh slišali. Midva nekak sva večinoma bolj v tem taboru, da je kultura potrebna. Alenka je pa itak zdaj povedala, pa se zelo strinjam z njo, da kulturi se tako in tako ne moraš izogniti. Tudi če te zanima samo krompir, še vedno si moraš peti neko pesem zraven, še vedno moraš brati neke stripe zraven, še vedno moraš nekak vedeti, v skladu s katero kulturo boš pripravil jed iz tistega krompirja, ali ga boš kar sroga jedel, ali boš ga nekako kulturno predelal v neko dobro, res kvalitetno krompirjevo jed. Tako da v nekem smislu zagovarjava prvič, da je kultura se itak ne moraš izogniti, in drugič, da je kultura vendarle nujna. A imamo proti stališče. Kako sploh definiraš kulturo, ker jaz mislim, da tukaj mogoče malo tanka ličnica med kulturo pa umetnostjo, ne? Recimo to, kar si ti omenila, da se pač ne bi ohranil, ne? Mislim, da enkrat smo še v srednji šoli debatirali, da je nek kitajski filozof rekel, da je umetnost kristalizacija življenja, ne? Uh-huh. Spravo, kako sploh definirati, da obstaja neka absolutna lepota, ne? Je v bistvu filter ravno to, da nekaj, kar se ohrani, ne? Prav, če je nekdo pred 500 leti čutil neke emocije in če jih je na nek univerzalen način zapakiral, potem jih ti lahko univerzalno podoživiš čez 500 let, če Mozarta poslušaš, recimo, ne? Medtem, ko če je nekdo to pač naredil slabo, ne? Potem pač to ni umetnost, ne? Se pravi, drugače pa to kot neka komunikacija skozi čas, ne? Ampak jaz mislim, da... Ja, se to je kar tak klasičen argument, ne? Da nek izdelk, ki prestane test časa, ne? Se pravi, ki ima neko trajnost, tistemu priznavamo neko večjo vrednost. Ne? Tudi kulturno ali pa umetniško vrednost mu večjo priznavamo. Že sam zato, ker pač vemo, da bo čez 50 let, čez 100 let, čez 500 let še vedno učinkoval. Ja. Ampak to pomeni, da sodobna kultura je po definiciji problematična. Ali pa sodobna umetnost. Recimo, da imaš nekega umetnika, ki ne poskuša samo, kaj bi rekel, uprizarjati Mozarta, ali pa odigrati Mozarta, ali pa, ne vem, nek recital med s klavirjem v zvezi z pač neko že pripravljeno partituro, ali je vendarle možno v bistvu tudi sodobni umetnosti, da je prosto. To je pa nekaj, kar se pa... Moje vprašanje je bilo bolj, kaj pojmuješ pod kulturo, pa kaj pod umetnost. Aha, okej, okay, no, se to je pa osnovno vprašanje. Poslovno. Ne, osnovno, viš, še midva se ne slišva. Poslovno. Poslovno vprašanje, ali osnovno vprašanje. Ja, a imaš mogoče kar ti sama že odgovor? Jaz bi rekla, da kultura je širši pojem kot umetnost, ne? Da okay. Kultura je v bistvu lahko tudi jezik, se pravi tako zelo praktične stvari, ne? Tako kot ste rekla, da je to nekaj, kar nas prežema v vsakdanjem življenju, ni samo oblikovanje, ampak v bistvu, kako bi definirali kulturo za razliko od umetnosti, kaj je tisto presečišče, pa kaj je tisto, kar je več kultura. Ja, to je kar veliko vprašanje v resnici. Jaz mislim, da enostavnega odgovora ni. Kultura je nekaj kodec pravil, na osnovi katerih družba vzdržuje mogoče nek nivo bivanja,
ki je koherenten v smislu, da ni agresivnosti, da ni vojne, da ni anarhije. Ne? A ja, ne, ne, ne. Obstaja tudi kultura same vojne. Ti imaš lahko vojno in je vojna v bistvu lahko, mislim, obstaja kultura vojne v smislu, recimo tam nekje do prve svetovne vojne je bilo zelo važno, ne, Alenka je tudi zgodovinarka, tako da mi bo lahko potrdila, je bilo zelo važno, da se ti vojno napovedal, recimo, ne, to je bilo zelo pomembno, to je bilo del kulture. Prav tako se da kultivirati, ne? Absolutno, pa recimo tudi je bilo zelo pomembno, da nisi imel pač zdaj samo nekega praktično ubijalskega orožja, ampak da si imel tudi zelo lep ročaj na tem orožju. Yeah. To je bilo zelo pomembno, ali pa da si imel lepo uniformo. Včasih so uniforme morale biti zelo, zelo lepe. Yeah, to, da yeah. imamo danes vojsko, ki se daje, tako, to, da imamo vojsko, ki hoče imeti te kamuflažne uniforme, ki poskuša skriti v bistvu to kulturno ali pa umetniško plat pri vojakih. Ne? Češ da ne, tukaj pa res gre samo za to, da so učinkovito morilsko orodje, je problem je bolj tle v sodobnem času, kot v tradiciji je bila vojna vedno del same kulture. Eno knjigo sem brala od enega italijanskega filozofa, ki je rekel, da, mislim, ne spomnim se že točno skupine, ampak fora je bilo o tem, da je lepota nekaj, kar človek duševno rabi. Se pravi, da imamo mi že ugrajen nek čut za lepo, ne? Prav prepoznamo neko estetiko in nas to nekako nam ustvarja ugodje, ne? Sicer so okusi lahko različni, ne? Ampak da človek v bistvu ima to potrebo, da ustvarja ne samo nekaj praktičnega, ampak nekaj estetskega. Ne? Zanimivo. Ja. Ja. Jaz bi si mislil to za kulturo, no? Mislim, se mi zdi ful najbolj to, da je nujna. Mislim, nujna v tem smislu, ker mislim, vse ni, vse, jaz ne vem, no, ampak ne vem, če piše kje, kaj je kultura Slovenije zdaj. Ne? Mislim, da je kultura je pač opis stanja neke družbe, ki je takrat. Ne? Se pravi, to je neka, lahko je slabo, zato nimam težave z vojno, lahko je vojna, je kultura vojne. Ne? Je pač opis nekega stanja, je kultura, no? Tako jaz bolj to gledam. Ne? Če lahko jo zboljšaš, lahko jo poslabšaš, pa tako. Pa zdaj za vprašanje mogoče te kulture pa umetnosti, ne poznam, jaz nisem zgodovinar. No, se noben ne rab uradnih definicij. Kako razmišljamo o tem, kaj je bila pol umetnosti? Ja. Tako, sam razmišljam o tem. Da ravno zaradi tega, ker je kultura opis stanja, je po defaultu se mi zdi nujna. Ne? Ne poznam družbe, ki ne bi imela umetnosti. Ampak teoretično bi lahko rekel, da naprimer kultura je nujna, umetnost sama po sebi pa ne. Je že inherentna nam, po mojem, pa če jo imamo, kakor je ta občutek po lepoti, to ne pomeni, da je nam vse enako lepo, po mojem, ne. Ampak da imamo pa neko težnjo po temu, da ne vem, da prepoznamo nekaj lepega ali pa da hočemo nekaj lepega, toliko ne vem. Ampak vsekakor je to nekaj zunaj tega samo opisa stanja, ki je kultura. In to se mi zdi pa mogoče malo ločnica, da v bistvu umetnost doda nekaj več, ne? Doda ekstra, ker kultura v bistvu ne doda. Ne? Kultura že je na nekaj čem. Je tam, je tukaj, ne glede na stanje, če je. Jaz bi mogoče se ne bi čist popolnoma strinjala, da rekla bi, da kultura ni opis stanja, ampak da je mogoče bolj kodeks veden, pač ni kodeks, ja, kodeks ravnanja v skladu z nekimi vrednotami, ki jih družba podpira. Ampak se to je blizu, v smislu, ja. A rečeš temu opis stanja ali stanje samo, tukaj je ta vajna razlika relativno majhna. Sem pa izmislil dogovor, ne? No, ampak ta dogovor najbrž ni nikoli bil ekspliciran v smislu, da bi nekdo prav... Evo, tu je neke vrste kultura, tudi seveda. Tu je tudi kultura pitja. Kultura pitja, evo, tako. Kultura pitja. Mislim, če pač recimo življenje vrednota, ne? Ja. Te družbe pač je življenje vrednota. Spravo, ne boš nikoga, ker smo tolo mahno, ne? Zato, ker pač je to vrednota. Če bi to ne bilo vrednota, ne? Bi se pač verjetno predvsem več garbal. Sem bi spadal v tisto kulturo, ne? Če bi sploh obstajala kakšna kultura, kjer je popolnoma legitimno nekoga udariti z macolo po glavi, ne? Yeah. Je pač to bil del kulture. Imel si včasih to kulturo dvoboje v 19. stoletju, yeah. Ne? Se spomnite teh iz treh mušketirjev, ali pa nekoga užalaš in potem nujno ga moraš izvati na dvoboj. Skratka, ne moraš verjeti, kako kultura zna tudi te v bistvu grozne stvari na nek način predelati, upravičiti, obdelati, imeti nek odgovor. Ali pa recimo pripovedke, ne, ljudske, so ful lahko... Izjemno nasilne, ja. Nasilne, grozne, mislim.
ampak so imele pač funkcijo predelovati nekaj. Ja. Neke dogodke. Yeah. Jaz sem hotel mogoče z tega svojega akademskega vidika upozoriti mogoče na neko zgodovinsko ločnico, ko sta se umetnost pa kultura razločili. Ker v nekih časih, recimo v starih časih, ni bilo tako zelo jasne ločnice med kulturo pa umetnostjo. In dejansko šele tam nekje z... Ja, mičken prej z... ja, z v bistvu francosko revolucijo. No? Se pravi, ja, konc 18. stoletja, začetek 19. stoletja se je začel v bistvu zelo razločevati med tem, kaj je politika, kaj je religija, kaj je umetnost in ja, kultura je potem je v bistvu... narod. In kaj je narod in tako naprej, ja. Ja, medtem ko recimo, če pogledaš na, pogledaš kaj se renesančne umetnike, kot so bili, ne vem, Michelangelo in tako naprej, tam so oni ustvarjali v bistvu nekaj, kar je bilo hkrati umetnost, imeli neke elemente obrtništva, v smislu... Jaz mislim, da je imel ogromen element obrtništva. Seveda, če je bilo neki Michelangelo, je v bistvu bilo to v Michelangelovi delavnici narejeno. Kaj točno je on specifično ta oseba naredila, je zelo nejasno. Predvsem je pa to bilo kot poslikava neke cerkve, skratka, tudi religija je bila del te umetnosti. Nisi mogel ločiti umetnosti od religije pa od splošne kulture. Ne? Tudi ni, ne vem, koliko so takrat tudi slikali tako iz... Iz navdiha. Iz navdiha, ampak so pač slikali iz naročila. Ne? Ja, pač enostavno rečeno mi je bilo, glejte, kaj bomo pa zdaj svetega Sebastijana cerkvu posvetili, pa dajte en motiv iz svetega Sebastijana vzeti. To je to. To ful spremeni un pogled, češ, zdaj Mozart ni bil 500 let, ampak da je neka umetnina, ki je ratala 500 let nazaj, da je danes enako čutno. Ne? To... V bistvu je ne, ja. Ne, ne. Zgodovinsko jo čist drugače gledamo. Ja, to enako za hrano velja. No, ampak se nas dotakne, ne? Ja, ampak dotakne se nas. Prepoznamo, da to ni krpko neki... Sam, jaz tudi mislim, da imamo pol zaradi te ločnice, ki je umetnost ratala, ta umetnik, nekdo, ki trpi in pol ne more drugače. Umetnik kot genij, ja. Ne more drugače, kot da da to ven, ne, da imamo pol tudi en slabšalni, da ima neka obrt, nek slabšalni prizvok. Jaz mislim, da kaj je nekdo poslikal po naročilu neko cerkev, je lahko imel tudi navdih, ne. Mislim, je očitno imel tudi navdih in je lahko tudi zelo čutil. Tam pač praktično sem mu naročil, da naj to poslika ni Tudi ta ideja, da je umetnik genij, je tudi iz 19. stoletja. Spet joj, moj ta akademski Gregor se prebuja. Kant, Immanuel Kant je v bistvu o tem napisal kar precej debelo knjigo, kjer je šel prav na to idejo umetnika kot genija. In kjer je celo trdil, da je umetniško lepo, če se vrne k tem vašem izrazu, tvojem izrazu, da je umetniško lepo nekaj, kar v bistvu nam je, nam ugaja brezinteresno, kot se on izrazil. Se pravi, nekaj nam ugaja, ne zaradi tega, ker nam je, ne vem, ker smo lačni, pa nas nahrani. Ja, ker nima nobenega drugega interesa, nimamo kot samo to, da nam je lepo. To je v bistvu res formulacija, ki jo je Kant pogruntal in ki je definirala v bistvu pojem umetnosti za 19. stoletje in še danes jo tako razumemo. Zato tudi razumemo umetnost spontano kot nekaj, kar je v resnici čisto drugo kot kultura. Natančno zato. Mislim, da je umetnost je vedno odraz časa in nekih vrednot v nekem obdobju prevladajo. Ne? Se pravi, če gledamo recimo um oziroma neko mentaliteto kot nek software, ki ga imamo v nekem zgodovinskem obdobju, ne? Potem mi takrat recimo na določen način vidimo svet in na določen način v bistvu stvarjamo. Ne? Se pravi, je to kot neka odsev tega, v kakšnem stanju je človeštvo takrat. Ne? Tako da vedno, recimo, kadar je kdo delal premike, ne, recimo, zanj sem gledala film o Picasso, ki je začel s kubizmom, noben tega ni razumel. Ne, so ga zelo zavračali in so rabili, kot se reče, da je nekdo pred svojim časom. Ne, so rabili v bistvu nek premik v pogledu, da so prepoznali, da se pravi neko dozorevanje pogleda, da so prepoznali umetnost v tem, kar je Picasso delo. Ne. Se pravi... Ja, ok, se tudi... Zanimiva teza. Pa vedno se ciklično se spreminja menda stanje družbe, ko smo v fazi materializma, pa v bistvu neke bolj duhovne sfere. Ne? Ok, to je sicer že druga teza. Gremo po vrsti. Mogoče najprej k temu, a je umetnost ali pa kultura in umetnost ali pa kultura ali umetnost, a na nek način samo odslikava ta neko realnost, ki je lahko
za Marksa materialna realnost naših ekonomskih razmeri, ali vidimo umetnost pa kulturo kot neko ločeno področje, ki ni, na, ki ni refleksija. To bi me dejansko zanimalo, kaj to drugi mislite. No? Jaz bi mislil, da ne, kaj bo, kakor bi pomislil, bi rekel, da ne vem zdaj, kaj je realnost tlele. Ne? No, za Marksa je bila to ekonomska realnost. Se pravi, tako kot so ekonomska razmerja v družbi, ta razmerja se na neki točki pol odslikavajo v višjih sferah družbe, recimo tudi na vse zadnje v kulturi in umetnosti. Sam pomislil bolj v tem smislu, da je gospa rekla, da je, je umetnost vedno, ko bi rekel, odslikava časa, v katerem je. Ne? Pa da Picasso, ker je nekaj narisil, pa se ga pol, da greš naprej. Yeah. Mislim, da ne moreš drugače narediti, kot da si v svojem času. Pišem vedno v sedanjosti, pa če ne morem jaz odražati, ne morem jaz ničesar narediti, ker je odraz nečesa, ker je 10 let staro. Lahko, ok, super. Ampak kako pa gledaš potem na te zgodovinske romane, recimo? Ali pa kako gledaš na, na to, kar... Čak, da nekdo danes napiše o Napoleonu, ali tako? Ja, ali pa nekdo v 19. stoletju piše o viteških turnirjih je iz 14. stoletja. Ungač, je vedno izraz tega pisatelja, ki pač tako je videl une viteze, v, tako geografsko, kot je časovno gledano, in v njegovo kulturo ujeto, ali pa mogoče nekaj, ampak ne, ponovno ste v bistvu kultura, ujeto in on je na svoj način opisal, verjetno bi lahko najdel roman, ne bi vedel, kdo ga je napisal, bi mogoče vedel, kdaj je bil napisan, pa bi vedel, da je bil, po mojem bi samo po načinu, kako opisuje neko obdobje 300 let nazaj, bi uganil, kdaj je bil tisti roman napisan. Da je bil v resnici romantič, v roman, da ga je romantični ga je avtor napisal, ne pa zares. Da ga je napisal romantič, ali tako je. Ne, bi pogruntil, ne glede na to, da bi vedel, kdaj je bil napisan. Ne, ne more, ni rom, mislim, ne vem, lahko da kakšne se trudi. Ne, se strinjam s tem v resnici. Jaz bi se strinjal. Se nam celo možgani, glede na to, kaj razmišljamo, se nam spreminjajo. Recimo v zdajšnjem času smo zelo v abstraktnem. Večinoma, ne, ker imamo vsi kao neka, mislim, večina ljudi ima neka intelektualna dela, kjer v bistvu ne delajo tudi v rokami. Ne, ne, vsi gojimo krompir, vsi se borimo za krompir. Ne, dejansko so pogruntali, da recimo zato, ker večina ljudi dela pač v nekih opisih. Ne, ne, mi nočemo te kulture, mi hočemo krompir. Da se na hardvarsko možgani spreminjajo, ne. Zato, ker jih na določen način oblikujemo in so pač plastični. A se nas zdaj spreminjajo bolj, kot so se spreminjali zadnjih 5000 let? Ne vem, če zadnjih se bolj, ampak se bolj. Gotovo so imeli drugačne možgane, tisti, ki so delali cel dan s kravami, pa z ovcami, pa na polju, kot če delajo za kampom. Drugačne možgane v smislu, že po defaultu, ko se rodijo, ali da so se razvili v drugačne? Razvili so se drugačne. Pravi drugačne. Jaz se tudi naši križi so se zelo ja, drugače razvili, mislim tako, križi, ne samo možgani, mislim, da tako tudi roke so se nam zelo spremenile, no, ne vem, te tipi bolezni, ki jih imamo, so zelo specifični. Vrej, to bomo še dizajn drevesa. Tipi ja, bolezni, ki jih imamo. Če bomo še znaš splezati. Mislim, da so se... Kako je varstvo predelo? Kako imamo varstvo predelo? Ja, jaz mislim, da naš križ bi moral biti mečkem boljš varovan, kot je, no. V resnici. Pa tako ta roka tudi, mislim, mene začne res kaj malo bolet, no. Ne, jaz sem pogruntala, ki sem 20 let probala štrikati in jaz pa čez kampom delam ponovat, ne, in mi zanka dol pade, pa glih zato, da bi možgane malo spočile od tega kampa, ne. In sem probala kontrol ali deliti pritisniti, ko mi zanka dol padla. A hudo. Ja, me, jaz pa že tako, jaz pa berem tako včasih te knjige, pa pa tako kakšno besedo tapknem. Ja. Češ, daj tole mi poveči. Ali pa, veš, daj mi, kaj že to pomeni, točno te besede. Ja, definitivno seveda, prilagodimo se, ne? Na vseh nivojih se prilagodimo v bistvu temu, kar delamo, ja, definitivno. Jaz sem in to men, se tudi ja. Odraža v odnosih v družbi, kako se družba spreminja, kot struktura, kot neko tkivo, ne? Ker pa smo pragmatični, pa imamo še pač Tinder odnose, pač svoje pač levo desno. Vi ste na ljudi. Tinderju, gospa? Gospa, če bi že enkrat rekel, gospa. Nič od ga. Jaz imam pa en... Jaz imam težavo s gospodno. A ja, v redu, vse si tikava, vse sva že rekla, da se tikava. Se upravičujem. Meni se zdi pa... Gospa. Bejba. A sta? Sva, ne, Lenka, dvakrat sva te že prekinila. Ne, nekaj se mi... ene dve stvari mi ven štrlita in ena je ta, da tudi, ko poslušamo Mozarta, še vedno lahko občutimo te emocije, ki jih je on probal
nekako zapisati in jih skozi glasbo nekako skanalizirati. Po drugi strani pa govorimo o tem, da odražajo un čas. Jaz mislim, da umetnost ni tak zgodovinski nujno zapis, ampak mislim, da nas se nas dotakne prav tudi na nekem emocionalnem nivoju. Tako da na emocionalnem nivoju ni tako zgodovinsko. Zakaj pa ni? V kakšnem kontekstu ni emocionalno zgodovinsko? Mislim, to mi je zanimivo, ali je emocionalno zgodovinsko, ali se me pol dotakne, ali jaz pol čutim Mozarta tam pred 500 leti, ali čutim sebe. Ja, pa zdaj, neko resonanco padeš, ne? Zdaj, v resonanco padeš. Žalosten, ti ne boš čist iste žalosti občutila kot on, ker on ima mogoče čist druge razloge kot ti, ker mogoče je bolačen, ne? A veš, ti, ampak ti, tep se pa nekaj drugega dogaja v lajfu, pa bo nekaj sorodnega zavibriral, ne? Vse to, in o tem, to mi je ta poanta, ki se mi zdi, ne glede na to, ali opisujejo, ali delajo z tega časa, ki so, kar zarezonira, je, sem jaz, ki sem tle. Kot ta, ki konzumira umetnost. A je un meč, ki je okrašen umetnost, ali ne? Si rekel, da eni meči ali pa samurajski meči so bili okrašeni, ne? A je umetnost, ne? Ja, ne, a kdo rezonira s tem, ali ne? Ja, daj me se zdi, ti bi ste definirali kulturo kot vsako vedenje. Bonton bi bil pa pol umetnost. Pitje čaja na kitajski način, ne? Ali pa ga vzameš pa piješ. Okay, kultura je, kako mi pijemo čaj za sene skodelice, nad ognjem. Oni so pa to razvili do neke dovršenosti in so uvedeli pravila vedenja, ki je zelo prefinjen. In pa to že rečemo, da je že umetnost. In mislim, da višji sloj je nekaj postavil v pol. Ne? On, ki je imel samo lopato brez okrasko, okay, kultura, ta lopata ima to obliko, one grče, eni ima ukrivljene, eno okolje ima tako. Ne? V tem, kako si mu ti dodal stvari, glede za to, ker... In tako bi jaz povekel, Monton bi bil pol... Kultura ste rekli pravzaprav, da je vse, ne? Ja, zdaj si nas vrnil malo na eno prejšnjo debato, ja, ampak se definiral, kaj je nismo, je, imaš pa prav, da nismo jasno temu... razločili. Ja, ker je težko... Okay, se vrnemo malo, kako je če tebi ime? Goran. Goran. Se vrnemo nazaj k... Ja, ne, se li bi da definirata pol, kaj je kultura pa pol, a veš... Ne, mi smo to že pustili, pa smo šli naprej, ampak lahko gremo nazaj k temu. Ja, ta umetnost, ker veš, pol rekel, da mora rezonirati ne vem kaj, ne? Ti si pa prej rekel, okrašen meč, ne? Ne, ampak sta to dve različne teme bile, veš, to z rezoniranjem smo šli na to vprašanje, a zdaj, a je umetnost nekaj, kar je zaprto v svoj lasten čas, ali je nekaj, kar lahko na nek način univerzalno nagovarja vse ljudi, ne glede na to, kdaj jo je kdo napisal. Medtem ko to vprašanje, ki si nas ti vrnil, je bilo pa tisto vprašanje med tem, kaj je zdaj umetnost pa kaj je kultura, ne? To je lahko to, kar danes nekdo piše, ko bo opisoval sužnjega, bo opisoval bogi tak in drugačen skozi prizmo današnjega časa, ampak ko opisuje klošerja, ko ga preskočeš, nobenega občutka nimaš. To je dejstvo. In on, ki bi takrat pisal sužnje, ne bi nič bogi revče gledal. To je dejstvo. Ne, čez 100 let bo pa rekel, joj, bog je klošar zanemarjen, od družbe odrinjen, izkoriščen, potlačen. Vidiš, mi danes imamo do klošar isti odnos, kot se ga imeli mogoče tega dosužnjo. Čisto smo brez čutnih. Niso jih opazali, ja. Ja? Bili so nevidni. Pomeni, to se bo videl, če boš danes pisal. Pomeni, ta odnos do nekih stvari, ki so tako izstopili, ampak smo neobčutili. In vse se prilagodimo družbe, zdaj v Ukrajini, in to so na neke stvari verjetno že čist bolj neobčutljivi, kot so bili 3 leta nazaj. Ne? Tako da imamo, iz tega vidiš pol, da je kdo pisal. Koliko je zdaj to pomembno, vrednota to, ali sužen, ja, ne. Pa s tem, da človeku je pravice, pa imaš v Guantanamo zaprte. Pa takrat ga ne smeš tudi zapirati. Pa so konkretno zaprte. Ne? Ne, v redu. Sej, jaz mislim, da klej se po mojem celo vsi strinjamo s tamo. Ja, da na nek način... okoličine so bile drugačne, ampak človeštvo kot tako je podoživljalo pač neke podobne izkušnje, kot smo zdaj doživljali. Zato je verjetno zanimiv ta pogled, da vidiš izven omejenosti človeškega bivanja, ne? Pač
povprečen človek od nič do sto, da vidiš, da to ni vse. Ampak to bi bilo v bistvu neka, to bi bilo dejansko lahko neka uporabna definicija razlike med umetnostjo pa kulturo. Se pravi, res to, kar nas nagovarja v bistvu onstran naše lastne kulture. Tistemu priznamo lahko tudi umetniško vrednost. Se pravi, če nas nek izdelek, ki spada v neko drugo kulturo iz nekega drugega časa, zmore nagovoriti kot nekaj resničnega, da nekaj zrezonira v nas, kakor smo prej, da sproži v nas neka čustva, pol mu lahko pripišemo v bistvu neko umetniško vrednost, ki ni zgolj to, da mi vemo, da gre za referenco na nekaj. Tako kot gledamo, kaj so kakšne filme, pa jih razumemo kot del kulture, ker pač referirajo na naše življenje, na našo kulturo, ampak v bistvu že čez 5 let se nam bojo zdeli popolnoma brezvezni. Jih prepoznamo kot del kulture, ampak ne bomo jih imeli za umetniško zanimive, ker ne bojo rezonirali več. Onstrat izga svojega konteksta. Jaz bi tudi mogoče predstavila, da ni samo ta dimenzija časa, ampak je tudi dimenzija prostora. Ne? Zaradi tega, ker recimo včasih, ko so raziskovalci pač odkrili podval, pa odkrili druge kulture, so mislili, da so ona polinezijska ljudstva pač primitivna, barbarska in tako naprej, zato ko so bili pač oblečeni v palmove liste. Ne? Kasneje so pa šele dojeli, da v bistvu imajo neko kvaliteto tudi v njihovi kulturi. Ne? Predvsem niso spoznali Jezusa Kristusa, tako da so bili očitno barbari. Okay. Jaz mislim, da to umetnost pa kulturo sva tudi že malo definirala v smislu, da ni bila vedno to, ni bilo vedno to ločen in da je tudi ta ločnica pač ena v bistvu umetna. Neki zgodovinski pojav. Tako da, tako kakor je narod pač. Nek zgodovinski pojav. Lepo rekla barbarija, vidiš, če te nekdo odžalo pa si ga na gobc, je barbarizem. Če pa te užalo pa si ga naprej z rukavičko, pa se omečevala. Je to še to? Neko vedenja. Spravim, da se mi zdi, da smo to... No se, v bistvu to, kar si pa Goran že prej rekel, pa zdaj spet se mi zdi opozoril, pa je ena tema, ki še nismo odprli. In sicer, da če vzamemo ta primer meča, ne, dejansko so imeli te lepe ročaje mečev samo generali in višje ali pa plemiči. Medtem, ko običajen vojak je imel lih toliko, da mu je pač roko zakril. Skratka, nivo praktičnosti je nivo v bistvu običajnega vojaka, nivo kulture je pa v bistvu višji sloj. In šele naknadno so v bistvu tudi običajni vojaki pol želeli tako malo si okrancelati tisti svoj ročaj, zato da je bil malo lepši. Zato da je zgledal malo boljši. Da jaz sem v bistvu tudi neke vrste general. Skratka, na nek način ta element tudi obstaja. Da imaš čas, ne? Da imaš čas razmišljati. Da imaš čas se ukvarjati s tem, ja? Pač pol ne moreš cel dan krompirja pobirati. Tako. Razredna razlika pride. To, če to, razredna razlika, ja. Da v bistvu kultura na nek način vsebuje tudi to razredno razliko. In kaj sem, ena ful zanimivih primerov tega je, kako se v angleščini kravi reče cow, ampak če govoriš pa o zresku, ki je pač kulturno pa predelana beef. Krava, je pa kar naenkrat to... Jaz imamo tudi mi, krava pa govedina, ne? ok, ampak v angleščini je res zabavno, ker so vse te besede pač francoskega izvora. Aja, aja, aja. Višja kultura. Aja, beef. Ja, beef, ja, ja. Sam prašal bi, nič se dobro razumel, si rekel, da... kada kultura vsebuje razredno razliko, ne? Ampak, to je bil predlog, ja. Mislim, razredna razlika vedno je, ne? Mislim, zakaj bi jo kultura vsebuje? Mislim, ne. Da jo implicira. Kultura implicira na nek način tudi... Je odraz, ne? No, pa je odraz. Mislim, pa ni še vedno ima prioriteto kulturne, mislim, ima prioriteto ima pač razredna razlika, ne kultura tukaj. Je še vedno na strani opisa. Ne, tega še nismo, to je tvoja teza, ja. Aha, ne, se ne... To je že čez po tem Maslovi piramidi, a ne? Pač določene mentalitete, tako kot je socializem, pač so bile egalitarne. Vsi smo na istem nivoju, vsi... Idejno. Mal, no sej, ampak če bi bili... Pora v tem, da če ne bi obstajali te razredne razlike, ne? Da so nekateri zelo bogati, pa da jim drugi krompir prodelujejo, ne? Potem se ne... Oni ne bi imeli, tako kot ste rekla, časa, in ne, da bi ustvarjali neko dodano vrednost višjo, ki ni na nivoju krompirja. Se pravi, ti imaš pač te nivoje, da si fizično zadovoljen
in tako naprej. Ne? In šele oni, ko so imeli dosti energije, pa cajta, pa razkošja, so se lahko zafrkavali. S kulturo in umetnostjo. Ja, jaz bi ga ustvarili ali konzumirali, ne? Mislim. Ja. Ja. Mislim, a ni ta prosti čas je filozofska fora, a ne? Mislim, ja, prosti čas je tako, ne moreš imeti ne filozofije, ne znanosti, ne kulture, časa. Ne umeti, ničesar ne moreš imeti, če nimaš, ja. Imeti, če nimaš prostega Ampak, časa. Ampak, če nimaš prostega časa, še vedno imaš kulturo. Ne? Mislim, pred ne vem, tale so imeli tako bila kultura, občani so imeli kulturo, niso imeli pa filozofije, a ne? Tako da ni, mislim, hočemo reči, ni prosti čas nekaj, kar pogojuje kulturo. Je pač nekaj dodano, mogoče pa s filozofijo, ne vem, s prostim časom in pa ne enači filozofije pa umetnosti, pa kaj, ampak načeloma v nekem smislu, v kontekstu prostega časa je to dosti podobno. No? Ja, se pravi, ja. Se more kultura tok razviti, da lahko nek posameznik doživi prosti čas, kjer ustvarja v tem primeru umetnost, ali pa pač filozofijo. Ampak recimo, če poskušamo na današnji čas to preslikati, ne, a smo mi kulturni, mislim. Meni se zdi, da smo vedno bolj barbarski v tem smislu, če obstaja ta pojem, ne. Ker v bistvu smo ratali vsi zelo pragmatično orientirani. Kako pomeni barbarsko? Ja, se pravim, če lahko to definiramo sploh, ne. Hočem reči, da večina ljudi recimo si lahko prvoš neka mala zadovoljstva, recimo, da si kupijo nove čevle, mogoče nov bicikl, nov avto ali kaj taska, ne. Shopping centri cvetijo, ne, ampak zelo malo ljudi pa bere ali pa sploh razmišlja ven iz teh vsakdanjih logističnih konceptov, ne. Skratka, prostora za filozofijo se mi zdi, da je za poprečnega zahodnjaka zelo malo, ne. Moje pa dosti več, kot kadarkoli prej. Ampak pa se ne vzamemo tega časa. Ja, pa ni to, da si ga ne vzamemo, ker je sistem vrednot drugačen. Ne vem zdaj, mislim, verjetno tudi za to, ne vem zakaj, ampak ni pa razlog, da nimamo prostega časa. Ampak kako bi lahko definirali vrednote današnjega časa? Zdaj recimo vrednota ni pogum ali pa recimo resnicoljubnost ali pa v bistvu je tak bolj common sense iznajdljivost, pač čim bolj... Angleški pragmatizem je zavladal svetu, to je nedvomno res. Yeah. Empirizem in pragmatizem sta trenutno vladajoči ideološki pošasti. To je nedvomno. Yeah. Ampak v bistvu ne vem, če zares to odgovori na vprašanje, ki si ga zastavlja. Če v resnici iz empirizma in pragmatizma sledi katerakoli vrednota, jaz mislim, da v principu ne. No? A znamo definirati recimo vrednote zahodnega sveta? Mislim, če je zahodni svet pragmatizem, potem... Smo brez vrednot. Se bojim, no. Jaz mislim, da zahodni svet zelo dolg časa je bil ravno nasprotje pragmatizma in empirizma. No. Zelo dolg časa je bil civiliziran svet to, kar danes poznamo kot sredozemski svet, se pravi, da mora biti zajest orang, pa da vsi dobijo zajest. To je bilo recimo bistvo sredozemskih civilizacij. Ampak tudi neka finoča je bila, ne? Recimo, kako so se držali pri mizi, kako so komovce držali, kako so zrezek razrezali. To je bilo 0,2% vseh zemljanov v tej kulturi. Ne to, da so se tako držali za mizo, v resnici pa česta kultura, ki je bila tiste ljudje, ki so živeli v tem času, ko so se nekateri tako držali za mizo, so praktično vsi so jedli normalno. Tako da mogoče moramo pogledati ta Elon Musk. Ja, mislim, ne vem, kakorkoli. Kakšne vrednote ima on, jaz. Pa Jeff Bezos, pa v bistvu... Ne, ampak res pa je to, no, da recimo, da je ta stara aristokracija, je poskušala na vsak način svojo kulturo vedenja, hranjenja, vojskovanja in tako naprej, v bistvu pokazati, da je nekaj več, svoj razred. Se vedno, ni? Kako? Se to je podvedno. Ja, kot že. Se tako. Ha, danes pa ne vem, če je tako. Danes pa recimo lih primer Elona Muska, ne vem, če on svojim obnašanjem hoče pokazati, da je boljši. Mislim, ne, da on hoče se na lež se obujajo te ameriški milijarderji, zanimljaš, da je take superge gor, pa nimajo kravat. Se, ampak se to nasloči, ne? Mislim, mi, bom rekel, navadni... Mi se moramo lepo obleči, pa imeti kravato. Oni, mislim, kar oni se hočejo razlikovati od nas, ne? Mislim... No, ampak če pogledaš
jahto od Jeffa Bezosa, ki je zdaj v Dubrovniku, to ni tako običajna tale. Tako zelo jasno, da ve, da je on prišel, pa če boleš njegovo raketo, ne, pa njegov helikopter. Raketa, rakete so zdaj. Pa helikopter, njegov helikopter je tudi kar zanimivo. Ne, ne, mogoče se pa sam ta, se mi zdi lušna fora. No, res ne vem, ali so se oni hotel pokazati, ali so se mogli pokazati, pa že so bili ločeni od, se pravi, od plebejcev, ne? Tako, to ne vem, ampak nedvomno je pa bilo tako, pač oni so bili lepši, so imeli dekorirano, vse skupaj pa to, ampak mi pa ful všeč ta ideja, da mogoče se je pa, da, ne vem kdaj, danes, pač v današnjem času, se je pa to presedlal. A veš, da včasih so pač plemiči pa to, so imeli nakreclane stvari, danes pa vsi. Ne, danes je šlo pa, gre na to težnjo, da pač jaz kot posameznik, ki nisem že Bezos pa to, ampak bi jaz tudi rad imel tak meč, ne, in imam dovolj časa in si lahko kupim tak meč, ki ima to okrog, kakor je on Vites, ki je bil pač v drugem razredu. Zdaj smo, seveda smo v različnih razredih, jasno, ampak te potrebe bogatašov niso več take, če govorimo o Bezosu pa Masku. Sem prepričan, da obstaja staro plemištvo in neki stari bogataši, ki to furajo še vedno dalje. Čeprav jaz pa bi vztrajal pri tem, no, da je neka razlika med tem, kako so recimo stari aristokrati pokazali, da so bogati pa da so nekaj boljšega. Pa novo. Pa kako, ja, jaz mislim, da je ta, kako Jeff Bezos pa Elon Musk pokažeta svoje bogatstvo, je zelo vulgarno. Dej, to tezo bi rad res dal. Ja. Zelo vulgarno, v smislu res, poglejte, kako veliko raketo ima. Poglejte, kako veliko jahto ima. Skratka, res prav vulgarno se mi zdi pravilen izraz za to, kako oni kažejo svoje bogatstvo. Če se pa to loči od une v filmu Titanic, ko je bila Kathy Bates igrala, Novoriš je igrala, ne? Se pravi, ona je bila na ladji, ker so bile vse, so bili stari plemiči. Kate Blanchett. Ne Kate Blanchett. Kate Winslet, no. Ne. Ampak ne ona, ena druga. Tako je igrala v Mizeri, no. Aha, ja. Kaj ono američanko je igrala. Ja, ona je igrala Novo Riš, njo mislim, ne Kate. Ja. No, in tam vsi aristokrati se posmehujejo. Ja, vsi, ko se vidi ločnico, pa je ona imela mogoče več narja, kot je bilo, ne. Ampak je ona je prišla tja tako, pač, kada bi rekel danes v pižami. Ja. Ne, a veš, in je to, mislim, to je dosti... Mogoče je to, ampak jaz bi tudi izpostavila, da Jeff Bezos pa Elon Musk nista iz nič. Mislim, ona bi prihajata iz zelo bogatih ozadij. Mislim, nista prišla iz ceste, no. Kot mislim, da je to tudi tukaj mal mit, ta ameriški mit. Ja, yes, itak, you can. Itak. Vsaj Elon Musk je prihaja zelo bogata. Ne, vsi so sveda, ja. Ampak se je odvisno, mogoče bi jaz izpostavila... Ta hrana popularna. Ja. Veš, kot časih je bila kmečka hrana, je bilo tako, so kmeti jedli, ne, to okrat neko zdravo. Ali pa ostrige, naprimer, ja. Danes ja. Se pobrna, veš, ne, on rekel, plačeš ful denarja, on rekel, ne, kmečko, za škance, da duš orange gance. Ja, veš, ne, tista, ko pa časih rečemo, on rekel, za neko elito, ne, je pa danes tako, on rekel, jo vsi imamo, nekako jemo, a veš, ne. Yeah. Tako, okay. Pokor si prerekel za superge, a veš, nekako, mislim, podobno se mi zdi s to hrano, no, a veš, ne. Imaš prav, da je nekaj teh obratov, v bistvu, ja, kulturnih, ki... še zdodal s to skranjenjem je čist zato, ker je to potrebno. Zato, ker če imaš ti banket, pa veliko ljudi, ti moraš jesti na en način, da se drugim ne zagnusi. Tudi danes mi se vedemo, bom to mogli to pravi, kako lahko spraviš veliko ljudi v eno mesto, da lahko vsi funkcioniramo. In pa nekdo nekulturen, ker on pride, rigne, vrede se na način, da druge moti. Ne, ker pomeni, da že tukaj je tako ločnice. Če jaz jem tam v neki beznici z mojimi sosedi, v uni vasi, ki se nam zelo poznamo, ne rabimo, ne, se ne bomo motili. Ne, če pa imamo nekoga za mizo, bomo rigne, njem, on ne ve, kako se prav vesti. Pa lahko naredi tako, da druge moti. Ampak to je podoben tudi, pravim, to je pa bonton pa. Kako se vez, da ti ne motiš drugih. Kmetje so, če si bil žaljiv do druzga, ki so šli italijanske vlaki, so mi kmetice ob cesti dale krilo gor. Ne? Ne? Tu danes, recimo, jaz se moram sleč, pa se nudi, zato ker bi tebe motil. Ne, pomeni, jaz sem to pravilo, aha, ne bom se slekel, čeprav meni popolnoma vsem, če se slečem. Ti se kar da. Hočem reči, ker vidiš, to je zato, ker lahko pa da druge to moti. Aha, oni imajo pa drug odnos do golote, pomeni za njih je pa to nekaj tako, ok, zaradi tega ne počnemo. No, tako, to sem jaz prej rekla, da je kultura nekaj vrste družbeni kodeks, ne? Kodeks ja, ampak vidiš, tukaj je pol en, ki je bonton, ki je ena skupina ljudi, ljudi, ki so bili prav v mestih, so znali in pol prideš v veliko mesto in vidiš, da je prišel iz okolice v mesto, ker ne zna na metroju sedeti.
zato ker ima nogo, tako ima že druge. Nuni, ki so iz mesta, ne držijo noge tako, okay. Da ne bi umazali drugi. Ne? Potem tudi niso glasni v lokalu, ker razumijo, da smo morali vsi pogovarjati z mizami. Ne, tukaj se je pol ta bonton, zato sem prej rekel, da bi rekel, kmetno se je pol že bolj bonton. Kultura je pa vse, kakor se ljudje ne delali. Mislim, jaz bi mogoče tle, ko smo se pogovarjali o Jelenu masku, potem kao govoriš, ne? Da pač nekaj je to razslojevanje na nivoju denarja, zato materialne, zdaj pač lahko neki IT, bogataši ali pa ne vem, filmski igralci pa to ne obdatijo na hiter, pa ne pomeni, da imajo neke blazne kvalitete, ne? Se pravi, kvalitete v smislu, si nekaj genialnega naredili ali pa ne, pač lahko so samo na neki masi ljudi zaslužili, ne? Lahko je šlo za naključje, ne? Druga stvar je pa to, da so mogoče, jaz ne vem, če je obstajala družba, kjer so res zbirali nekak modre vladarje, ne? Se pravi, ljudi, ki so se odlikovali po neki izjemni ali lepoti ali preudarnosti ali modrosti, Koči to samo pravljice. V Platonovi državi. Mislim, pač Donald Trump ni primer nekega presežka človeštva, ne, pač ima velik denarja. Pa še to je vprašljivo. Nima velik denarja, sam pač potegne. Mislim, to ne vem, ne. Mislim, verjetno, večina je šlo pač, ta je dedič, to je to. Ja. Vse ostalo je pa pač, dajmo probati najdeti najboljšega, ker je pa daleč od tega, da se najde najboljšega. Ja. Mislim, a so ga sploh iskali? Pa, mislim, na katerem mestu so ga iskali? Če je težna, mislim, če je pravilo sam, dano, da pač sin ali pa kdorkoli podeduje, pa nimaš kaj izbirati. Ne? Ko pa je bila, vse kaj, z Napoleonom je ta sposobnost, ki si prišel naprej. Ko so rekli, da imajo modro kri, ne? A veš, v tem smislu, da so bili nekaj posebnega. Ne? Ne, to je drugo. To ni izbira vladarja. Okay. Pač, mislim, tam ni, to so pravila, se pravi, ti si sin, ti si dobil, ti si moro, je ne on dobil, ali pa kakor. Torej, ni to izbire, ki si mislil, no. Tam, ki so pa nehali s tem, od leta 1800 dalje, mislim, da je Napoleon povedal to, da napreduješ po sposobnosti. Ja, Napoleon je definitivno zelo, Tomaš prvo, Napoleon je zelo uvedel meritokracijo, no, se pravi, na nek način, razsvetljenske ideale je zelo kodificiral po vsej v bistvu Novi Franciji. Ker je super, ampak to pomeni, da takrat so se lahko začeli truditi po tem, da so najdeli najboljšega. Ne pomeni pa, da so najdeli najboljšega. Ali zares iskali, ja. Ampak vsaj morali so se pretvarjati, da ga iščejo. Ker predtem ni bilo niti tega. Predtem v bistvu si ti pač vprašal plemiča, ne? Pa je plemič povedal, koga si on želi in to je to. Sem nego javnega šolstva, se so Bruslji pa uvedel za to, da lahko ti iz populacije poiščeš ljudi, ki lahko ga predujejo. Tako, sploh ideja tega, da je vsakdo lahko sposoben teoretično biti. Ja, izobražati moraš prebivalstvo, si močnejša država, če si z interesa. To je družbena mobilnost, ne? Družbena mobilnost, to je absolutno razsvetljenska ideja, ki je prišla najprej s francosko revolucijo, Napoleon jo je pa dejansko pač kot vojak uvedel. Pač po celi Evropi. Ja, so pa Prusi uvedel šolstvo. Ko se pa razloži, kakšne, recimo, take degradacije, ali mislim, ne degradacije, so prvi uvedeli ono šolstvo. Družba nazaj, ne? Se pravi, da gre nazaj, pa v bistvu izniči tiste dosežke, ki so že naredili, pa jih pa spet predobiva. Recimo, na Kreti ta mikenska kultura je imela, recimo, matriarhat, ne? In mi se še vedno pogovarjamo o feminizmu, pa o plačah žensk, ne? Ko je to možno, da so bila obdobja, ko so bile vladarice, ko so bile ženske ful spoštovane, ne? Pa potem obdobja, ko so v bistvu mogli zašporgati spet nazaj, pa... A to sprašuješ, kako je to možno? Ali? Ja, ja, da družba... Ker je bilo tega toliko malo. Kaj? Ker je bilo... Ker je bilo matriarhatov malo. Aha. Mislim, so sploh bili. A so sploh bili. Mislim, da v resnici... Mislim, da so bili. Minojska... Ja, ampak mislim, da so bili. Minojska kultura ima neke zametke, ampak mislim, jaz sem, ne vem, če je prav kdaj, da je prav neka dokazana matriarhalna. Da bi prav temu lahko gotovo rekel, da je bil matriarhat. Mislim, da so imeli... Ameriška kraljica, ne, recimo... Je matriarhat, lahko rečeš. Ja, no, ampak on... Ja, ampak to je bilo zelo... Sem, da je bila kraljica ženska, ne pomeni, da bi bil matriarhat v družbi. Ja, to je pa zelo res. To je bila zelo velika, to je bil zelo velik eksces. To je tudi mimo grede eno od problemov tega, a zdaj, če bomo na mest, da imamo same teh 10 najdebelejših milijarderjev, da so sami moški. A bo, če jih bo 5 od tega žensk, a bo svet rešen? Ne. Ne vem, če bo.
Mislim, to je malo problem tega, teh kvot. Ne? Vprašanje, če dobiš matriarhat že s tem, da pač imaš angliško kraljico. Ne vem, če. Ta, kaj hočeš, mislim, kaj... Se mi zdi, ne? Verjetno, ja. Verjetno... Kaj, kaj pričakuješ od matriarhata, ne? Ampak kaj pa recimo to, kaj mi danes počnemo, da to nekaj diskutiramo, kako se vam zdi, recimo ta, to, kar Alan, da pa to, ne vem, koga te berete, poskuša se prav to približati filozofijo vsakdanjemu človeku v smislu, da mu pomaga pri življenjskih odločitvah, vprašanjih, krizah, recimo. To se mi zdi, da to, kar sem prej rekla, ne, ali, ali moderni človek razmišlja. Ja, zdaj moj direktan odgovor bi bil, da je danes to vlogo absolutno uzurpirala psihologija. Tako, če boš, če boš tako hotel, če boš rekel, da, imaš, da rabiš kaj še na svet, se bo hiter okrog tebe nabrali 10 psihologov, ki ti bojo začeli razgledati. Ja, ja, to niso modrci, ne? To niso neki zdaj... mislim, da sem brala eno zabavno knjigo Raje Platano kot pomirjevala, ne? Ki govori ravno o tem, kako v bistvu bi lahko iz nekimi, recimo, če je vam kot filozofama in študij filozofije dal neko disciplino razmišljanja, jaz je postavljam, da ti daj disciplino razmišljanja, jaz sem drugač fizik po poklicu, no, ampak recimo se mi zdi, da te, ne, mislim, ne, sam razlagam to, da... Ti tudi? Ne, filozof, ali. A ja, okej. Okay. Meni se zdi to ful bolj disciplinirano. Ja, popolnoma se zdi, ja. Hočem reči, da, da ti da, mogoče, a veš, da, da ne delaš bullshit preskokov, ne, a veš, you don't jump to conclusions, da pač imaš neko urejen, sistem razmišljanja, ne? Ja, Newton je bil tak, je, Newton je bil tak, ki je rekel, da se ne zmišljuje, da on samo sledi podatkom. On je trdil, da on ne skače k sklepom. No, sej, ampak hočem reči, da modernemu človeku bi prihranili marsikatere krize ali pa dileme, pa to, če bi imel to kulturo razmišljanja, ne? Jaz imam dejansko nekaj dobro. Se to probaš jih naučiti z fiziko, pa z matematiko, pa z vsem. Učeni ljudje so tudi lejni, da bi knjige odprli, pa da bi spokaj vložili, ker je to napom. Ne? Tako da prvo šolstvo to poskuša, če že nimaš v družini, da bi te lahko naučili, ne? Poskušaš v šolstvu ljudi nekaj pripraviti, tudi za razmišljanje. Ful imamo tehničnih predmetov do konca srednje šole, ne? Tako da zdaj pa kukar kdo odnese. Kukar je len, kukar je sposoben. Ampak jaz sem spavljal predmetu filozofije, a veš, da ti je dal v bistvu nekaj, da si pač imel neke osnovne postulate, potem si pa znal misel peljati nekak, a veš, da nisi kar neki, a veš. Ker recimo, če pogledamo med korona krizo, kaj folk počel z informacijami, ne? A veš, to se to je, mislim, ker si kar videl, kakšne krivulje imajo v glavi, ne? A veš, vzame, to je podatek, tle je ta podatek, tle pa pa kar naredi, a veš, neko premico, ne? Sam po mojem, to ni, pa imam, mislim, filozofija je... V smislu kritičnega razmišljanja. Ja, ampak po mojem, to ni odgovornost filozof, mislim, filozofije, ampak znanost. Tle te, mislim, iz mojih oči gledam to korona, pa flat earthers, pa ne vem, ja, evolucije, pa ne vem, kaj vse, to... Jaz bi si mislil, da mi ljudje kot posamezniki smo enako sposobni danes in 100 let nazaj in ti pač po umu, no, ali po glavi, a ne? Ampak danes je pač nek naval, da, da imamo, da nekako posamezniki dobivajo enako veljavnost, kot so jo prej imele neke, gremo, upam, da zdrave avtoritete, ne? Zdaj, ne vem, v 20. ali pa, ne vem, tam od jutra, pa 20. stoletje pač znanost je naredila veliko in ljudje so vsakodnevno čutili, ne vem, da cepiva pomagajo, ne, da ne vem, da je dobro narediti neko, kaj se v Evropsko unijo, da je manj vojn v tem času. Pa tako, so bile neke inštitucije, v katere se je zaupala, ne, ampak ne vem, če je filozofska misel ta, ki bo ljudi danes strezana, ampak je znanstvena misel. To znanstveni, ki se morajo postaviti, pač mora biti več teh ljudi, ki znajo artikulirati pravilno podajanje znanstvenih rezultatov, ne, ker verjetno imaš ti, ne vem, se dobi kakšno, kako bi rekel, znanstveno raziskavo in potegnejo tukaj z Biblije vse, vse smeri potegnejo ven, ne. Ampak ne, zato rabijo znanstvenike, da ti povejo, ne, ne, to ni tako, tako je prav, tako je prav, tako je prav. In to ne delajo pač 6 ur na dan, to ne delajo. Jaz bi... Zdaj, kdo jih bo pa plačal, ne? Prosim? Zakaj bi bil pa problem z ljudmi? Sena, če vse možnosti, šol svoj zaston, Jaz mislim, da je kle... Hoče se izobraževati. Sploh ne vem, zakaj bi bil problem. In ti imaš
koliko višino imaš tudi kognitivne sposobnosti. Po Gaussu in ljudje enostavno so nesposobni in rabijo enostavne rešitve za kompleksne probleme. Ne, in kaj, kje je problem? Vse malo odprt, celo pa so veliko za sto. Že, ampak lahko rečeš, da je Goran, še vedno lahko rečeš, da zakaj smo en čas verjeli znanstvenikom in verjeli v bistvu medicini kot stroki, kot vedi, da če reče, da zdaj bi se bilo pa nujno precepiti, smo se šli cepiti, medtem ko danes imaš ogromno ljudi, ki dobijo ogromno enega medijskega prostora, ogromno v bistvu besede dobijo, ki govorijo stvari, ki ne pašejo. Ki niti niso strokovnjaki. Da na nek način to je odgovornost nas vseh. Ampak glej, jaz sem hotel... Če ljudem to bliži, slovenske novice berajo 80%, ljudi zakaj ne berajo vsi sobotne priloge? Pač, ker je tisto prezahtevno. Pa preveč za razmišljati, pa dolgi članki, pa tako ne. Lažje stikce gledati, pa naslove. Ampak... Dobro, isto če v preteklosti. Ja, jaz sem mislim. Isto cepiti. Mislim, razlika, ne. Danes se ne cepijo, prejšnji so se cepili, ampak ljudje so enako ne brali, kakor danes. Tako? To cepljenje je ratalo čistiki drugega problem. Veš, ne, ni zdaj to zdaj ono Wonderline je... Zdaj pa se je... ljudi nagnat brat, ne. Poglej, tukaj so neki zapacali. Oni so šli z Uno Wonderlinovo, zdaj jo obtožijo, da je ona naročila tokrat več, hotel so usiliti ta nova cepiva, ker so Kitajci pa Rusi imeli stara cepiva, ne. Oni so izcepljene, ker so vsi, večina se cepla, uvedem, mi bomo na novo ucepali, ne. Vse je bilo malo čuden. Ne, in, razlaga, ne, ampak če bi bilo stara cepiva, imate tako, kot so imeli Rusi s Putin pa Kitajci, mogoče ne bi bilo toliko odpora, tako so pa začeli z ekvinovini, pa na silo, pa do njih ne moreš prijeti, pa so ljudje rekli, zakaj pa ne moramo v njih dobiti, v Srbiji so lahko vse dobili, kaj pa ne. In je bilo to ljudem čuden, zakaj se moram cepivo narejeno na stari način. Vedeš, in je tukaj pa nekaj čudenega in pa ljudje se začne upirati, zakaj pa ne. Se to pa reži 150 let se cepimo na stari način, z mrtvimi virusi, vidiš? Niko zdaj je una v postopku za korupcijo, ne, ker je, okay, vidiš, okay, je bilo čudo. Jaz bi klem mečken vsem... Je to je bolj kompleksno. Jaz se vse strinjam. Nač se mi ne zdi problematično, sam hočem nas nazaj v bistvu pripelati do tem, ja, ki smo jih imeli. Sam to. Se mi zdi sicer zelo važen tudi te teme, ki smo jih zdaj odprli, no? Kakšna je sploh vloga filozofije, kakšna je vloga znanosti, to se mi zdi vse zelo važen, no? Ampak samo da nazaj pripeljemo, ker moramo počasi skleniti ta današnji večer, vsaj ta uradni del tele naše štengice, bi nas sam mogoče toliko pripeljalo nazaj k tem temam glede v bistvu umetnosti in kulture. No? Nepar stvari smo v bistvu, se mi zdi, kar lepo definirali, vsaj kje so problemi ali pa kje so možni vzroki, zakaj čutiti recimo tolikšen odpor danes do kulture ali pa umetnosti. No, zakaj sploh, kako sploh lahko pride formulacija tako pogosta, no, da jo celo politiki velikrat uporabljajo na javni televiziji, da te kulturniki to so pa itak samo paraziti ali pa kaj podobnega. Ne? Zakaj so danes take izjave sploh možne? Čeprav kle se mi zdi, da smo se bolj ali manj strinjali, da se kulturi tako in tako težko izogneš, a se jih hočeš ali ne. Ne? Tudi če si recimo ti nekdo, ki ima rad gasilske veselice, ja ne vem, nekdo na gasilski veselici mora še zmer uneče vapčiče peče, kaj delajo. Nekdo mora še zmer harmonko vrteti, nekdo mora še zmer... Mislim, to je še zmer kultura, mi je prav žal, no? Ampak ja. Gasilska veselica ni antikulturni dogodek. Se koliko držav pa mame niso vse za kulturo? Ne velik. Ok, vprašanje pa seveda sledi, ne, a je potrebno, seveda, zopet je potrebno, ne, ampak zakaj ga potem... Nujno, tako zelo nujno spet ni, ne. Tako zelo nujno spet ni. Mislim, da je v Sloveniji prevladala pač ideja, da je kultura del nacionalnega karakterja in da je treba ohraniti naš jezik in da je to vreden vsazga denarja. Birokracija. Ker pač... Uvedli smo pa birokracijo. Pa z vojsko ne moramo. Z vojsko namo delač prišli. Gremo pa z musko. Gremo z musko. Harmonko, cigo, migo, to pa bo prevlada, zmagamo. Naši. V Belgiji recimo so pred... Kako nisem dobro slišal? Harmonka združuje, ne? Harmonka združuje, ok. Štuk SPDV, ker rekla, ok, kako so gradili pa Karnacijo po razpadu Jugoslavije, kaj mi nismo. Ja, ja, itak. Ne, in pol, ne, in je tudi zelo lepe članke pisala, da sem imel blok negativnih informacij, one iz Balkana so bile klej vmes porinjene. Ja, ja. In niso gradili, kaj mi smo, pa kaj mi nismo. Aha, mi nismo oni, ki ne uporablja harmonike, pa ta ritem. In je to pol, so ljudje zdi. Ja, ritem zelo definira pol, ja, v bistvu vas zdaj. Ampak vsi so tako morali narediti. Ja, ja, seveda. Nekaj oni imajo drugače.
Ja, nekje, nekak, ne, ne, če hočeš graditi narod, če hočeš graditi narod, moraš zelo v bistvu definirati, kako boš gradil. Kjer so kulturni elementi, atributi tega naroda. Jezik, ta je najbolj simpel, pa pa harmonika, če je treba. Se zanimivo, narod, ne? Kako? Če sporozumem, ne? To je projekt, bom rekel, nekih intelektualcev, ne? Da so spostavili neki narod, da se potem v principu, ja, tega vrtimo. V principu, ne? Ja. V principu so v 19. stoletju so si intelektualci izmislili, bravo, bravo, ja, nemo, nemo. Ja, res, pa krumbe. Kakšna kultura je to, fantje? A? Veslaška. Veslaška. Veslaška? Da. Ok, jaz mislim, da počasi vsem danes končamo, ampak kdo še je sklepno misel, Alenka, ti mogoče kakšno? Ja, jaz spoh ne vem, če je sklepna, sam je nekaj, kar sem se spomnila pred enimi petimi leti, sem se pogovarjala z enim belgijskim ustvarjalcem, ki so takrat jim zelo rezali sredstva za kulturo in potem so se, sicer niso se mogli vsi skupaj strinjati in se zbrati, ampak so pa ti belgijski umetniki so se začeli pogovarjati, dajmo pol za en mesec ukinti vso kulturo, da bodo ljudje videli, kaj to je. Kako izgleda gasilska veselica brez kulture, no? Brez harmonike, radio, brez muzike, otroke ne moreš poslati v glasbeno šolo, ne moreš poslati na plesne ure, urice, nič, nobene kulture in a res jo tok ne rabimo. Ja, ja. Tako da jaz mislim, da preživljamo. Če bi ljudje pa rekli, ja, to je to, Že, pa, že. Pa, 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 pa če bi rekel, ja, to je to. V redu, pa mej, pa, pa, pa mej klobaso ne? Brez klobase, a veš, mej samo tako, a veš, kot kranjsko klobaso jedo, ampak ne kot klobasa, ampak kaj imaš le to? Se, ja, to mogoče, daj si to direkt užilo, zdaj to, to kaj ni klobasa. V Belgiji kulturnike zelo, zelo financira država. Ja, ja, avsenike ni financirala država. Bravo, in tudi klobase ne financira država, on pride, ljudi kupujejo. Jaz mislim, da kranjsko klobaso ful, je država ful investirala v kranjsko klobaso. Ne, tam na fešti, ki ti govoriš. Ne? A, ja, tukaj ja. Je bilo vprašanje, koga financirati. Ne? Država ful financira gasilce. Država, gasilci so največji nevladniška organizacija v Sloveniji, daleč največja. 3/4 vsega nevladniškega keša gre za gasilce. Tako da ja, to vse država financira. Jaz mislim, da tlele je vprašanje predvsem ta razmetov med racionalnim pa emocionalnim. Zato, ker pač kultura pa kreativnost izvira predvsem iz emocij. Današnja družba pa v bistvu zahteva človeka, ki je produktiva, ki ni pretirano emocionalen. In mislim, da tem, ki Renata Salesa v zelovi prilogi napisala, da je tretjina, a človeči procent zgodnega sveta, da bi se v bistvu gospodarstva sesula, če bi antidepresive pa alkohol ukinali, ne, pa droge. Skratka, da smo mi hiperproduktivni zaradi tega, da smo dejansko kemično... Skosna droga, ja. Ne, ta se mi zdi pa full out of order, to z te antidepresive pa to. Jaz sem razmišljal že v srednji šoli, da bi mogli napisati zgodovino vpliva alkohola na vpliv alkohola na zgodovino. Uh-huh. In pa sem zdaj ne dolg časa nazaj, zdaj po mojem mesec nazaj, pa 14 dni nazaj sem nekje prebral, to govorimo začetek 19. stoletja ali pa 18. Do takrat so v glavnem pili pivo. Mislim, se pravi, so bili vsi pijani. Mislim, pretiravam, a ne, ne. Ampak hočem reči zaradi tega, ker pač niso vedeli, da ne smeš piti vode. In če si pil vodo, se pravi, navadno vodo je bila lahko okužena, si umrl. In so vreli vuno vodo in so pač, ali ne vem, pač glavnem tako. Tako da je bila v bistvu pivo neka vrsta alkoholne pijača. Ja, je bila bolj varna, ka voda za pit, ker ljudje pač niso vedeli, da se lahko z vodo zastrupaš. Tako da je bila velika večina zgodovine, je bila relativno vinjena. Ja, ful pivnjena, fura, okay. Pač, ja. Tako da to, da nas imajo danes na alkoholu, ali pa, ok, zdaj, če greš v kemijo direkt, ajde, fair. Ne moram nič porekat, ampak tako, no, tako da je... Zdaj, za statistike pač za zahodni svet in za ameriško gospodarstvo in za zahod, za Evropo, Evropsko unijo. Lej, je, če je tako, ne moram upirat, no, ampak... Zato mislim, da iz odpadnih voda, ne, lahko naredijo statistiko, yeah. Koliko ljudi je... Kukot za korono, ja, tudi ja. Za koko in take stvari. Ja, ja, ja. Ok, s tem moramo v bistvu, s to mislijo, no, o tudi ja, drogah in kulturi drog, bomo za danes končali. Alenka, ful hvala, da si se nam pridružila danes tukaj na Filozofski štengci. Ful hvala vam, no, da ste sodelovali v pogovoru. Pač, in hvala tudi vam, ki nas zdaj gledate v pač teh svojih ekrančkih. Se definitivno vidimo še...
Je množice. Rezo, ja, mislim, da imamo tako na stotine, če ne tisoče ogledov na YouTube. Ne, brez heca, poglej, res, ful je ogledal. Ja, res, to je bolj zanimiv, kot bi se človek mislil. Nisem vedel, da je uživo. Ne, ne, ni uživo, a ja, ne, ne, ni uživo. Ne, da naredi... Še vedno, ko si vinevi. Upravičeno. Ja. Ok, sklenimo, sklenimo s Heglovo mislijo, da je resnica v bistvu bakantska orgija. In s tem se poslavljamo od danes in se vidimo še naslednjič, mislim, da takrat zadnjič v striparni pri Izarju Lunačku. Dio. Dio.